pač solidarnost pač zame pomeni, da pomagaš nekomu, pa ne vem, da pač daš nek ta nasmeh človeku na obraz tudi ob najbolj pač groznih okoliščinah, ne. Pa tudi, da si pač si sposoben pomagati v najhujši stiski človekovi, ne. In da res daš največ od sebe, ne. Pa da v bistvu, da se pol tudi boljše počutiš. Pomeni neko pomoč ljudem, pomoč drugim, pa da sam nudiš neko pomoč, da te nekdo pomaga. Na Dolenjskem so nam mladi povedali. Prava solidarnost je dajanje brez pričakovanj, da dobiš nekaj v zameno. Že od malih nog vzgajati, da je solidarnost vrednota. Vsi za enega upamo iz srca, da nocoj morda. Solidarnost se vzgaja, najprej začnejo starši, nadaljujejo vrtci, šole. Solidarnost se začne v družini. Ja, v društvu za razvijanje prostovoljnega dela v Novem mestu izvajamo različne programe, v okviru katerih spodbujamo vključevanje predvsem socialno izključenih skupin. To so priseljenci in Romi. Kot primer, na našem dnevnem centru za otroke v Novem mestu izvajamo različne delavnice, od športnih delavnic, kuharskih, ustvarjalnih delavnic in drugih. Nudimo tudi učno pomoč otrokom in tudi pomoč pri učenju slovenskega jezika. Na tem dnevnem centru v bistvu te programe izvajajo tako strokovni delavci kot zaposleni. Strokovni delavci zaposleni kot tudi prostovoljci. Regionalna srečanja Dajmo solidarnosti zagon, ki jih organizira Zavod Movit, Slovenska nacionalna agencija programov Erasmus Plus Mladi v akciji in Evropska solidarnostna enota, v sodelovanju z regionalnimi partnerji so namenjena raziskovanju koncepta solidarnosti, kaj nam ta v družbi pomeni in kako lahko skupaj zgradimo bolj solidarno skupnost.